Ja, potovanje je meni tako en zelo pomemben del vsake odprave. Jaz ne grem tja zato, samo zato, da bom to in to zlezel in pol šibo domov. Patagonija je res zelo krasen ambijent, ki ga je zelo težko primerjati z ostalimi stvarmi. Alpe spet ne na svoji strani. Z drugega zornega kota, ne vem. Jaz mislim, da vsako okolje dano. Jaz sem sebe videl bolj v skalnem plezalcu, se pravi v granitu, ne. In seveda najboljši granit človek točno ve, kje je, ne. Se pravi tu v Pakistanu, Patagonija, ne vem, Aljaska, Alpe, ne. In tam išče prač človek svoje doživetje in pa spone. Najlepši od vsega na odpravah, recimo, je pač vračanje domov z uspešne odprave, ne. Ja, sem Miha Varič, star sem 25 let, rad bi pozdravil vse, ki me poznajo. Bruha pa že cel dan ne več. In bogatih staršev. Jackie!
Na Trango Tower, kjer smo zlezli v smeri Eternal Flame, smo pač upravili prvi vzpon v alpskem stilu. Kar pomeni, da smo napokali na hrbtnike v bazi in šli od tal do vrha. Ne, v enem poskusu, brez pomoči fiksnih vrvi, brez višinskih taborov. Ta stil je nekak najbolj cenjen v športnem, športnega vidika v Himalaji in tudi posod. Izstopa bolj skala, seveda so dostopi v snežnih pobočjih in tako naprej, tudi kakšna mešana plezarija, led pa sneg, ne, ampak vsi vzponi skoraj, ki smo jih naredili, so pač bili narejeni v skali. Ne. No, mislim, najbolj taka primerjava, ki se mi je utrnila tudi tam, je primerjava z El Capitanom v recimo, smer Salate v El Capitanu je nek tak zelo znana tehnična smer v tej steni. Ne? In to je bila v bistvu težave, so bile zelo podobne tej smeri Salate. Tudi dolžina, samo to, da smo bili tle 4 km višji. Samo to pomeni, plezati 600 stopno v taki steni pomeni drugače, v bistvu težje, kot pa v Kamniških Alpah. Ne? Ampak tam, kjer je bilo to nujno potrebno, smo preplezali prosto, bilo je tam do nekih 8 minus obvezna mesta, ostalo smo pa pač čim hitreje, se pravi tehnično. Tam za vogalom človek pač ni mogel vedeti, kaj ga čakal zat, ne. A je polica, da bi lahko spal, a so težave res zelo težke, tako da se upočasni, ali imaš ta pravo upremo s sabo, ali nimaš, ne. Pa to ni bilo objektivnih nevarnosti, kar se meni zdi vse bolj pomembno z leti, a ne. Je pa pač težavnost ta stopna, ki mora človek splezati, ne. Premalo si me ene poslušal, Miha. Glede česa. Ko sem te učil, kako. Sem imel teoretičnih 5 minut. V Trango Monku, ko smo plezali, ni bilo nič. Smo pa slezali prvenstveno smer in smo bili prvi tam, ne. V tej steni. Se pravi, da smo mogli mi vsi, vsa ta varovališča oziroma potem spuste, ko smo se skušali nazaj skribati do pod stene, mogli sami upremti, ne. Tle je bil užitek večji zaradi višjih temperatur, zaradi sonca, zaradi dobre skale, zaradi tega, ki smo pač bolj plezali. Ojej! You finished? Ja, granit zna biti tudi zelo krušljiv. No. Granit ni, je zelo trd kamen, ampak zna biti tudi recimo kakšni odlomi oziroma kakšni kvarci, preseki so tako. Vzdušje je zelo odvisen od ekipe. Ne. Tukaj smo se pač dosti dobro ujeli in nekako sem dobro razumel. Ne. Je pa tako, da tudi kamera pokaže samo tiste odseke, kjer smo se imeli res fajn. Ne. Oziroma, kjer smo plezali in uživali, tudi vreme je na vseh posnetkih večinoma lepo. V resnici tistih recimo 3 tedna ležanja v bazi se ni snemali, ker smo tudi imeli kakšne obdobja, ker si mal
slabe vole, pa se malo skriješ v šotor, pa tako ne. Tle, dejstvo je to, da smo mi vsi trije, upam si trditi tudi za njih dva, po duši skalni plezalci. In smo se tle v bistvu dobro počutili. Medtem ko v mojih preteklih odpravah, ki so bile na višje hribe, ne vem, 8000 in to, so, je bilo bolj to, kar si rekel, a ne, bolj prisotna ta epska komponenta, a ne, pač večja višina, mraz in vse to. Lahko bi rekel, da je bilo tle precej bolj prijetno. Ja. Zfuka sem ga kanta, pizda. Ja, kar pejt. To. No, nam je recimo precej stvari ratel, ker leto zažal zaradi vremena drugim nin. Sreča sem. Da bi pozdravil mami, ženo, otroke. Marsikdaj je bolj vredno direktno primerjanje v eni smeri, ker veš, koliko ljudi je probali, kaj so dosegali. Ne? In v tej smeri uspeta. Ne? Točno se lahko primerjaš, kot pa tekmi v bistvu. Tadam! Dobar! Kolikor je ekipa, ne? In tudi kolikor se potem to trud prikazati. Ne? Hočeš prikazati to kot da si ti nek car, ki si najboljši in da si tam trpel, ali pa hočeš prikazati, da so pač navadni ljudje, ki smo šli tja. Sicer dobro plezamo, ampak čist normalne stvari smo počeli. Ja, po tehnični plati so splezal veliko težje smeri, ne, kar se tega tiče. Ampak vse stalo, recimo cel spon, ki poteka v takem okolju. Ne, se pravi od nadmorske višine in visokih sten, ambijenta in logistike, da človek sploh tja pride. Ne. Je pa to sigurno tako eno najlepših doživetij na do zdaj. Lušno, ne? Fajn, fajn. Kašen sonce. Ja, brez blačka. Mislim, da gre ne za najboljši, mislim, da gre za zelo dober vzpon tudi v svetovne, vzpone tudi v nekem širšem svetovnem merilu. Ne? Pač dejstvo je, da so na Trango Tower je probal že tok in tok odprav, zelo veliko število odprava, ne? Da nobenim ni ratel v alpskem slogu, pa so bili tam specialisti za granita. Ne? Little revenge is finished. No. Spahiraš nahrbtnik v prečutorom, odrineš v hrib, ne? Splezaš hrib, sestopaš in priješ nazaj za istim nahrbtnikom, nazaj v bazo, ne? Je vsem neka razlika, če greš v Triglav za en dan ali pa celo prnaš, če greš za dva dni, kakor tema, ne? Poseben ga zles to v alpskem stilu, taki steni je to, da so tam stene visoke, ne? Tle je tudi vpliv že višina, ne? Se pravi, tisti višinski metri, ki so segajo tja, naše stene so bile visoke tja do 6200-300 metrov, ki človek tudi žirab na privajanje na višino, ne? To so le velike stene, ki se večinoma plezajo s fiksiranjem vrvi. Vsi prejšnji vzponi so bili upravljeni s predhodnim fiksiranjem. Ko imaš manj opreme, je veliko hitrejši. Mi smo res se opremo dali na minimum. Ne? Se pravi, smo imeli res tisto najnujnejšo opremo za preživetje. Ne? Ja, v steno nismo vlečili šotorov, ja, zato da smo bili čim lažje. Tudi bivak vreče smo pustili v končni fazi dol. Imeli smo spalne vreče, zelo tanke, spalne vreče, pa puhaste bunde. Tako da čim više smo bili, tam slabše so bile noči. Samo lahko bi rekel, da pred vzponom, ko smo na sedlu bivakirali, pa prvi bivak na tej sončni terasi, sta bila dosti ugodna. Mogoče najhujši je bil zadnji, ki je bil na snegu, pa tam nas je zebala. Ne? Samo ni pa bilo, da bi bili zaradi tega
pretirano zmučeni bolj. Bo zima? Se predstavljaš, da bi v tem ne negaš, ali bom štir? Makaroni kuhamo. Makaroni so ostali v dolini. Zdaj bi pa prav pasil. Škab mi zdaj lepa sal. Eno makaroni. Dobro jutro. O, dobro jutro. Vojaki. Objavo. Ja, od tehnične opreme smo imeli jasno čist klasično opremo. Hoteli smo bili čim lažji, zato smo imeli, ne vem, vetrne komplete smo imeli čim lažje, backlight, Gore-Tex. Čevlje smo imeli tudi lahke, gojzerje, kad bi šel na, kad bi imel za na Mont Blanc, recimo. Nismo imeli plastičnih gojzerjev, dereze aluminijaste in to samo en par za na vrh in pa dva cepina, vsak spalno vrečo, en gorilnik. Pač skrčili smo vse, da je bilo čim lažje. Imeli smo dva, v bistvu poln, dva, en 40 in en 45 litrski nahrbnik, polna za tri osebe. Ja, glih ta alpski stil je prinese to tveganje sabo, da če te slabo vreme dobi ali pa pride kaj nepredvidljivega, da potem si pač tam sam, ne. V primeru slabega vremena bi pa človek mogel sestopiti in to čim hitreje, ne. Če fiksiraš vrvi, se vedno lahko dol spustiš in pobegneš v bistvu hitreje, kakor drugač. S tem, da tako, ta stena, kjer smo plezali, je sicer tehnično zelo zahtevna, ampak glede tega dost varna, ker tukaj je bilo že zelo veliko odprav in so noter fiksirani, mislim, so vrvališča, s katerimi potem zelo hitro lahko pobegneš iz stene. Ne. Če bi nas dobil snežni vihar, bi se pobralo tam in bi bili čez pet ur v bazi. Seveda, tak način je, tudi ima svoj rizik. Ne. Se pravi, tebe dobi nevihta v steni, slabo vreme te dohiti in sestopaš, ne vem, 100 metrov pod vrhom. Ne. In se pravi, da moraš cel sestop narediti nazaj do baze in naslednjič, ko greš, ne, moš vso stvar seveda še enkrat ponoviti. Ne. Če bi šel še enkrat, bi šel še z lažjo opremo. Je pa kljub temu vse je to Himalaja, ne, in lahko bi tudi kaj pride nepredvidljivega, sigurno. Tako da on je res, se sem nek napisal, da sinu bo ime Miha. To mi še ni povedal, zakaj bi dal in sinu ime Miha. Vem sam, da bova zdaj rojstnodanska praznovala. Ne. Ker se je plaz sprožil, ne, sem gledal to stvar direkt v živo, ne, tako da sem z očmi, v zvok je bil zelo močen. Ne. Vso stvar sem sledil z očmi plaz, ne, kamor je šel dol po boču in gledal, kje sta zdaj not v plazu, ne, sigurno jih je potegnil za sabo. Ne. 14. avgust je bil za najo kar vesel dan oziroma srečen, ko se je vse skupaj kar dobro izpeljal. Na vzponu sem jaz že malo pogledoval v sneg, ki je bil prekrit za skorjo in od spodaj tak suh sneg. Strmina je bila tam okoli 50 stopin, 55 v tem delu. In sem mu že malo omenil, da pač mogoče je tole malo nevaren za plaz. Ampak je on bil tako zelo prepričljiv, da ne, da ta skorja je prešvoh, da tole ne drži. In kot zna, z tak gorski reševalc Miha, privržen zelo vnjeti, sem rekel, ok, on živi. Meni se ta flanka oziroma poboče niti ni zdel nevaren, ko sva šla gor, zdel se mi je malo sumljiv, ampak potem se pa izkazal, da je bil kar precej. Naredil pok in celo poboče se je odpeljal. Z mano vred, jaz sem čist refleksno sem začel laufati potem po tej podlagi, zato da bi zapičil cepin, ampak je že priletela naslednja klada, mi v glavo me obrnil na hrbet. Kle je bilo zanimivo, ker niti ne razmišljaš o tem, ne, ampak dejansko nekaj narediš. Ne. To je tako, kot kar pri nesreči z avtom, ker nekako odreagiraš, pa mogoče
dobro ali pa slabo, to se pokaže potem. Ne. Tako da to je bilo v delčku sekunde, jaz niti nisem razmišljal. Tako je prišel, pa sreče je bilo kakor toliko pravilno. No. Tako jaz sem že rekel, to je konca. Ne. In v tem hipu se je pa vrl na pela. Ne. In dogaja se je pa to, da je Miha, ki je videl, da se vse skrep voz dolje skočil v ono razpoko, na katere, zran katere je stal in rešil celo situacijo. Bilo je pa, če ne bi se odpeljala preko 1500 metrov visoke stene, par sto metrov pod mano. Hvala Bogu, sem pogledal nazaj, je Jaka ostal v pobočju gor, tako da sem videl, da ga je Miha zadržal, oziroma pa Jaka, nisem videl, kateri je bil v tis moment, ki je bil to tako razdalja. Ne? To moram reči, da sem imela res veliko srečo, da sva v bistvu ostala živa. No. Ko smo prišli dol, je pa vse zaloge za alkohola, za deževne dni, za proslavo vrha in to so zginile ob tem ponovnem rojstnem dnevu. Že v bistvu peti dan po prihodu v bazo. Jarvaša, ker hati vi idu makeron, eke radi kej mehman hanosne. Ti ste pustili nek vtis njegova igranje z onih melodij indijskih, ne vem, vseh živih pakistanskih. Logistika je bila kakor toliko znana, ne? Odpravarstva je tam velika, ne? Dostopi so bili jasni, tako da... Ja, naš bazen tabor je bil vse en relativno mehen. No. V bistvu na začetku sta bila še ta dva Američana, ki sta nam ukradla smer oziroma preplezala tisto, ki smo mi nameravali. Ona dva sta hmal šla, potem je tudi nek Španc, ki je probaval v istem hribu, tudi hmal odšel. Tako da potem smo ostali samo Slovenci, no, ta druga ekipa, ki je imela tudi načrt preplezati ta Trango Tower in pa mi. Tako da z njimi smo pa itak že dolg prijatelji, jaz sem bil z enim od njih tudi lan v Yosemite v Ameriki, tako da se dobro zastopimo in zvečer smo seveda skup sedeli in tako. Ja, napetosti siguren so, ne, če si skupi, oziroma mi smo bili skor več kot en mesec skupi. Kle smo se zelo dobro razumeli, kljub temu, da smo bili trije, v bistvu, ki smo se skozi gledali med sabo, pa kuhar. Ampak moram reči, da smo se nekako dobro ujeli. Seveda pride do tega, da ti kdaj malo kakšen gre na živce, ampak takrat se omakneš, greš v šotor, malo bereš knjigo in tako naprej. Imaš malo čas zase. Klasika je branje, jaz drugače, recimo, leposlov, jaz zelo malo preberem doma, tam pa si zmeraj vzamem nekaj knjig, vsak ima nekaj knjig, ki potem zaokrožijo med nami. Poslušanje muzike je meni zelo velik, CD-jo smo imeli vsi velik sabo. Pol pa kakšno kartanje, neskončne debate brezvezne o vsem, hrana. V sodih se je kaj skrivali za hudo silo.
Kula. Hard? Very hard? Very hard. Oh, shit. You are very strong and very brave. Določene stvari, tako kot pri starih zakoncih, ne, ti grejo na živce, te malenkosti, recimo, kako nekdo nekaj vsak dan isto naredi ali pa, kaj pa vem, kako, sam način, kako to reče ali pa kakorkoli, to je pač tako, če te zapre v mehno sobo, pa bi se gledal, ne, s tem, da tukaj to traja en mesec, ne. Ja, pujska nam kuhar ni pripravilo. Pujska smo imeli pa mi sabo v sušeni obliki in vakumsko zapakirani, tako da tega smo imeli veliko sabo. Domače. Jaj, veš, kaj bom doma tudi... Dokumentiral. Veš, kaj bom doma tudi potem, ko bom... Ko boš velik. ...za zajtrk pil. Sem naredil en četrt štruce s posebno noter, pa... V bazi smo imeli res razkošje, kar se tega tiče, ne, smo imeli zelo vrhunskega kuharja, ne. V tem smislu, da nam je, ne vem, za vsak zajtrk pripravil 6 različnih jedi, za kosilo 5, 6, tisto. Večera je bila sploh obilna, ne. Seveda, to je cena, ki jo plača človek pač za odpravo, kar jo mora imeti, ne. Ker hrana je zelo pomemben faktor, ne. Kuhar je bil precej izkušen, bil je na, ne vem, 10 odpravah že, oziroma na 10 let je hodil z odpravami, tako da je poznal že tudi prehranjevalne navade Evropejcev in tako da ni bilo problema. Zelo dobro smo jedali. Danes je napoved cel dan žrtje. Meso. Seveda, poleg vseh tiste hrane pakistanske, po tistih 6 jedeh smo še iz sodov začeli vleči kakšne salame domače pa pršute. Ja, glede hrane imava z Jakotom stalne, kako bi se rekli, se prerekava, kdo več poje oziroma tekmujeva. Ja, ka pa Miha se je lahko kar primerjala, no. Jaz mislim, da sta kdaj pa kdaj kar tekmovala malo med sabo, kdo bo več pojedel. Ne, jaz rad jem v dolini in rad jem gora, ne. Rad jem velik in rad jem dober. Prvo jemo. Ja, ne vem. Daj kuharju, da skuha. To smo ugotovili na prvem bivoku, da v bistvu smo vzeli samo en pakljc makaronov. Ostalo je ostalo dol, ne? Tako da smo imeli več bombic pol za pijačo delati, kakor hrano. Ne? Ja, imeli smo v bistvu zelo veliko te dehidrirane hrane sabo v bazi. Je pa nekak splet okoliščin bil tak, da smo pozabili, ker smo šli na Trango Monk. Mislim, da sem bil jaz kriv. Smo pozabili te vrečke na depoju z opremo, tako da smo bili tisto noč brez makaronov. In isto se je zgodilo tudi v Trango Towerju. Za zadnji bivak smo tudi pustili dol te vrečke. Tako da smo bili malo bolj na tesnem s tem. V glavnem nekaj juhce smo imeli sabo samo. Tako da jedali smo res zelo malo. Eno je nek herojski alpinizem, eno je pa alpinizem, ki se dogaja v tehnično težjih stenah, ampak objektivno bolj varnih. Jaz se bolj nagibam pač k temu, ne, k tehnični zahtevnosti, ne toliko, da visi nad mano nek serak, ki bo mogoče dol padel, no. Jaz mislim, da imam mejo in ta meja je nižja vsako leto, ne, pa tudi na vsaki odpravi nisem jaz rinil do konca, ne. Zdaj, ne vem, človek, da vse sorte avanture česne v takih hribih, ne, saj, ne vem, veliko ljudi se jih potem na konec skonča v bani, ne. No, jasno pa je, ne dogaja se to na golf igrišču, ne, ampak v neki strmi steni, tako da, tudi tam se lahko marsikaj zgodi, samo v primerjavi z neko snežno, ledno steno je to bilo bolj varno. Tako da, ne dajem pa poudarka
tem metafizičnim razmišljanjem in tem, ne vem, jaz zaenkrat še nobena stena me ni poklicala, ne, tako da, ampak sem pa že marsikam šel, pa je bilo vse v redu izteklo. Tretje oko in to naprej, ne, ampak zmer te jasno strah, ne, mene je pač samo strah doskrat, ne, visokih hribov. O tem smo prej govorila, pač na nekih odpravah manj, na nekih bela, ne. Ampak več kot ta nekak božji strah, ne, se pri meni ne pojavlja nobenih nekih govorjen gore in tega jaz ne, ja, ne doživljam v bistvu. Človek sledi tistim svojim izkušnjam, ve, kje si, ne. Seveda tle vzati ogromen let, kilometrov preplezanih let, izkušenj pa vsega visokih hribov, manjših seveda, lažjih smeri, ne, da človek ve, kje, kaj, kako, ne. Se pravi, na kakšen način so lotu, ne, menega vzpona, ki si ga pač zaželil. Po moje, da si mejo tveganja postaviš vsakič sprot, ne. Ko vidiš stvar, tudi malo odvisen, kakšen dan imaš, kdaj si upaš malo več tvegati, tudi splošno vzdušje, a ne, recimo, če je lep sončen dan, se ti stvari zdijo precej manj nevarne, kakor če je neko turobno, mračno, megleno in tako naprej, ne. Celotno psihološko počutje, ne. Bilo je pa res uživaško plezanje, ne. Sploh, če ima človek lepo vreme, ne, ima krat skoraj vse, ne, pa če človek zdrav, pa če želodcem vse v redu, pa z glavam seveda stvar mu poteka tako, kakor si jo je zaželil. Ugh.